obvezna, da si upaš po 10 letih prikazati pa fektati za denar. Spet denar. Nič se nisi spremenil. Tu tok nisi bil, da bi prišel na mamin pogreb. Tok se je presekirala. Najprej zred fotra, pa še zred tebe, pa tvojega gemljanja. Pes ti urejo, da je. Fak, in kdaj se boš zresno? Vse ne gemljam več. Pa zdaj imam job, pa vse. Sem tole me pa reša matra, no? Moš pa tajnik, stari. Vse, kar imam, je kle noter. Vse ti bom vrnil, obljubam, ta prav cajt. Ma imam že na banki zmeren za kredit. Sem res raben to zdaj takoj. 48 ur. A ti je jasen? Ti tipi se ne zajebavajo. To je moj lajf. Ma lajf, da ti sploh ne bi imel. Če jih ne bi jaz vsakič fase vam iz tebe, ki bi bil fotr pijanka Maura. Vas to pozabil? Mal veš, fintal me bojo. Ej, stari, ful ti hvala. Res mi življenje smo rešili. Sam res, stari, ej. Čez en teden najkasne mi moš vrniti. No, jamo, 100%, no. Čez en teden se spet tukaj dobilo. Ej, se spomniš, kaj smo bili mulci? Kaj smo tako mali, kdo odle skoči? Daj da vidim, če še znaš. Daj no. Daj vsece. Daj no.
vzeti dopust. Pa je, da ima neke osebne stvari. Pa mogoče veste, kje bi ga dobil. Ja, res ga nujno rabim. Edin, kar vam lahko dam, je njegov naslov. Da ja naiščem. Ja nič ni rekel, kar spokuje. Men pa še par najemnin dolžen. Kaj ga pa vi rabite? Ja, meni je tudi nekaj dolžen. Ja, vam pa pol Ljubljane. Edin, tole kramo je pustil, če vam kaj pomaga. Pa srečno. Thank you.